upam, da bomo ga naredili letos. Volja in pripravljenost obstaja. Zdaj seveda izhodišče je, da tak festival napreduje ne glede na dvoletno pauzo, kar pomeni, da če ga delamo, bo ta festival boljši, kot je bil leta 2007. To je pač moj na nek način osebni pogoj. Sicer pa izven je tudi prekinitev dvoletna, razmislek o programu, o vsebini in o oblikovanju festivala je potreboval tej prekinitvi. Zdaj pa imam tako v normalnih okoliščinah, kadar ni okrogle obletnice, ne, tako po enega do dva na mesec, ne, tisto 12 do 15 dogodkov na leto. Predvsem se mi zdi recimo tukaj pomembno vzpostaviti to razliko, ne, med malimi kraji pa večjimi, ne, ker recimo pri nas je mogoče ena posledica festivala, ta festival nekako zgosti tisto sceno, ne, kar recimo Tolmin veliko ljudi pač študira ali pa dela v Ljubljani ali pa druge v Gorici, kjerkoli. In kadar se zgodi s festival, vseeno pač pridejo nazaj, ne, za tist teden, ne, skratka je ta nekako ritual, ki nekako poveže tisto lokalno sceno. Ne. Jaz mislim, da bi bilo, da so v bistvu na tem področju vzgoje in izobraževanja smo vsi organizatorji festivalov, čeprav seveda nekateri z velikimi napori in prizadevanji, v resnici mnogo premalo ambiciozni, oziroma je dejavnosti, ki so resnično usmerjene vzgoje in izobraževanje, praktično premalo in tudi je premalo računati zgolj na ljudi, ki organizirajo festivale ali cikle. Pravi preboj bi se seveda zgodil, kadar bi zarezali v vzgojno izobraževalni sistem.